Drage dame, spoštovani gospodje, lepo pozdravljeni v imenu Međimurskega folklornega društva Ljubljana ter naše likovne sekcije. Dobrodošli na to likovno razstavo, ki so jo pripravile članice Ana, Ala in Jelka. Tukaj si boste ogledali vse njihove stvaritve, ocenili boste njihovo delo. Morate vedeti, da je to bilo vse v prostem času, ki so si ga mogli utrgati in bi lahko za kaj drugega porabili. Tale razstava bo vam nekaj za dušo, hrana za dušo. Zdaj, jaz ne bi vsako posebej predstavljal slikarko. Tukaj v tej naši zloženki se vsaka slikarka predstavila posebej in lahko vse o njej izveste iz priložene zgibanke. Nekatere slike so tudi na prodaj. Če se kdo zanima, če kdo zainteresiran, se lahko pogovori z slikarko Jelko, ona bo vse povedala, katere slike so na prodaj in ves izkupiček bo pa šel v dobrodelno, v dobro imetje našega društva. Tako, jaz pa ne bi preveč dolgovezil, še enkrat vas pozivam, ne pozabite ob 6. oziroma ob 18. priti na našo srednjo prireditev, to je 4. Mednarodni festival folklore Črnuče 2016. Zdaj si pa lepo prosim oglejte slike. Folklorno društvo danes nastopa s zagorskim zbrekom, zato smo oblečeni tudi v naše noge. Kaj pa zdaj? Zdaj, to je šole. Jaz pravim, jaz sploh ne morem iti po Črnučah,
ker zdaj tukaj že 4 leta vodim ta festival, jaz sem taka zveza tukaj, da enostavno ne gre, da brez sončnih očal ne gre. Ne gre, če vsi me cukajo za rokav, avtogram, ne, pa ne moreš, pa ne moreš šeč nares. Ne, in je pol se treba malo zakrikat, ne, vsi tisti paparaci zunaj, to je nemogoče. Po povabu po en par iz vsadskega društva, da pride sem gor, da bomo nabili eno tako protokolarno otvoritev festivala z himnami držav nastopajočih. Pa kar vabim gor par iz Mečimurskega folklornega društva Ljubljana. Par iz folklornega ansambla Mladost. Pa par iz Trojčka nastopajočih Zavod Rokavička društvo Ritmi planeta in ukrajinsko-vokalna plesna skupina Zoreci. Odločite se, stepite se. En par iz kulturne udruge Seljačka sloga iz Preloga iz Hrvaške. En par vrhkih deklet iz folklorne skupine Črnočan kult Svoboda Črnuče. Pol para od Nine Fučko. Ne, je to koga ne obvaro. A je Nina Fučka že tukaj? Mami je. A je? Eno, je pol para vabim sem, no. Pa še par iz folklorne sekcije, čak, da sem nekoga skupaj. Še par iz akademskega kulturnega društva Polo Oper. In pa iz železničarskega kulturnega umetniškega društva Tine Rožanc. In pa par iz ansambla Mladost, ki je pa že bil, tako da oni so pa že bili. Pozdravljam vse vas,
goste festivala, drage dame in gospodje in seveda vse nastopajoče, ki jih res ni malo. Zahvaljujem se na prvem mestu donatorjem. Se pravi javnemu skladu kulturnih dejavnosti Republike Slovenije za kulturo, mestni občini Ljubljana in četrti skupnosti Črnuče, hrvaški ambasadi v Sloveniji, turizmu Ljubljana, družbi Epikom, podjetju Ljubljanska parkirišča in tržnice, Geoinvestu, našim vrlim črnuškim krotilcem požarov, ja gasilcem, in našim vrlim vrtnarskim mojstrom iz Prokhorto Strgar, pekarni Panen in papirnici Velže, ki so nam omogočili izvedbo današnjega festivala. Zdaj pa sam ali. Ej, zdaj pa pozdravljam še naše visoke goste. Se pravi gospoda Bruna Ravnikarja, zakonca Vero in Zlatka Srako, pokrovitelja našega prvega festivala gospoda Ivana Hrkača, ter predsednika KUD-a Svoboda Črnuče iz Zveze kulturnih društev Ljubljana, gospoda Jožeta Ostermana. Zabavljate moram dole. Takole, da se spustimo zdaj na realna tla, takole, da se še malo navarim. Takole, zdaj pa na odr kličem našega črnuškega šerifa. Tako je. Nekoga, ki je za Črnuče to, kar je za Ljubljano, gospod Zoran Janković. On je v bistvu naš Zoki. Samo da pač ni Zoran, ampak je Smiljan, tako da je naš Smili, ne. Samo meni se nač ne Smili, zato ker on je meni krcan, ne. Tako da, gospod, Smilja Mekicar, predsednik naše četrtne skupnosti, prosim, pridite gor in uradno pridite za naš festival. Hvala za to, da vse zanimivo napoved. In predvsem ta festival res postaja ena zanimivost, ne samo Črnuč, ampak tudi Ljubljane. Vesel sem, da so se že četrtič zbrali, da je zadeva postaja tradicionalna, da je vas vedno ali pa vedno toliko, kot vas lahko v to dvorano gre. Obljubljam, da drugo leto bo ta dvorana veliko lepša. Čez dve leti, 2018, se bomo pa v številu 1800 ljudi, koliko jih bo lahko šel v novo športno dvorano, zbrali v dvorani, skratka športni dvorani, ki bo zrasla ob nove, oziroma ob šoli Maksa Pečarja. Tako da do takrat moramo zadevo še dopolniti, še nadgraditi, ti se boš moral še više dvigniti, ne? In da bo ta festival v peti, potem šesti obliki prerasel vse meje, ne samo te dvorane, ampak tudi našega prostora. Glede udeležencev sem vesel, da prihajajo iz vseh vetrov in tudi vi, gosti, ki ste danes v Črnučah prvič, verjamem, da boste veselili danes, da se boste zabavali in da pridete tudi drugo leto in vsa leta naprej. Skratka, to naj se festival začne. Najlepša hvala. Evo, ste videli, Zoki gradi v Stožicah, pa on bo v Črnučah, ne. Športne dvorane raste v Ljubljani, kako bi podaživ. Odlično, hvala lepo, gospod Mikica. Sedaj pa začnimo s prvo točko današnjega festivala. Međimursko folklorno društvo Ljubljana. Združuje Međimurce in njihove simpatizerje, ki tukaj živijo in ustvarjajo. Organizirali smo skupaj že 4 mednarodne folklorne festivale v Črnučah, 3 v sklopu projektov MOL Črnuška pomlad in 1. Festival v Ljubljani v sklopu projektov Juni v Ljubljani. Do sedaj smo na oder postavili 8 spletov međimurskih plesov in letos smo se odločili, da na srečanju predstavimo zagorske plese. Za kostumsko podobo ansambla skrbi ljubilnica Huzjan. Zaplesali mi bodo splet, lepo ti je, Zagorje, zeleno je, moram malo premekniti. Avtor koreografije je pa Ivan Car. Izvolite! Yeah.
možgani. Anzelica. Dobar. Naslednji je na vrsti folklorni ansambl Mladost. Folklorni ansambl Mladost. V biti Mladost. Deluje v Samoboru neprekidno od studena 1972. godine. Kroz ansambl je prošlo nekoliko stotina plesača, pjevača i svirača. Ansambl je imao niz zapaženih nastupa u zemlji i inozemstvu. Osim koncerata u Samoboru, redovito je nastupao na općinskim i županijskim smotrama, te na najznačajnijoj folklornoj manifestaciji u Hrvatskoj, Vinkovačkim jesenima. Ansambl je gostovao u sljedećim zemljama: Njemačka, Austrija, Italija, Poljska, Bugarska, Srbija, Makedonija, Mađarska. Ansambl je više puta gostovao u Sloveniji i Bosni i Hercegovini. Repertoar ansambla sastavljen je od koreografija koje predstavljaju područje čitave Hrvatske. Posebice je zanimljiv dječji dio ansambla koji se posljednjih godina razvio u jedan od najboljih dječjih folklornih ansambla u Hrvatskoj. Zapažen je po nastupu na međunarodnom dječjem festivalu u Šibeniku, svjetskoj manifestaciji dječjeg stvaralaštva i stvaralaštva za djecu, gdje je dječji ansambl izveo originalnu cjelovitu folklornu predstavu sastavljenu od narodnih običaja kroz godinu. Godine 2006. ansambl je snimio svoj prvi nosač zvuka pod nazivom Slavićev se ženio s dječjim folklornim glazbenim motivima, a godine 2012. ansambl je izdao nosač zvuka naziva Polek te narode stare sa starim samoborskim pjesmama i plesovima. Njihova tačka se zove Ajde idemo zlato moje, pjesme i plesovi Podravine. Koreografija je od Ivančice Pogrmilović, glazbena obrada Fran Pogrmilović. Evo, pročitao sam celu knjigu, sad ja idem. Oh,
kar še lahko, je super. Odlično. En aplav po moje strani za skupino Mladost. Zdaj pa sledi trojček nastopajočih, Zavod Rokavička, Društvo Ritmi Planeta, Ukrajinska vokalno-plesna skupina Zorec Svet. Ukrajinska folklorna skupina je dopolnila tretje leto delovanja. Je edina ukrajinska skupina v Sloveniji in se ukvarja izključno s promocijo ukrajinskih narodnih pesmi in pevske kulture. Solista sta Andrej Galicki in Olga Kuznič. Koreografinja je Irina Stankovič. Skupina se nam bo predstavila z odrsko postavitvijo z naslovom Vesna krasna. Spred govori o prihodu pomladi v Vesna. Vključuje pesem Ples krivi ples, pesem Na hribu dva hrasta in pa pesem Ples gori sosna. Ej, ob tej priliki bi se reče zahvalil predstavnikom ukrajinske ambasade, če so tukaj. Pozdravljam tudi vas. Zdaj, prosim.
Ok, nadaljujemo z seljačkom slogom iz Preloga iz Hrvatske. Kulturna udruga Seljačka sloga Prelog osnovana je davne 1927. godine. Danas djeluje u 4 sekcije, tamburaškoj, folklornoj, dramskoj i dječjoj folklori. Broji oko 75 članova svih dobnih uzrasta. Nastupe broji u cijeloj Hrvatskoj, ali i uz inozemstvo. Organizatori su kazališnih amatera Međimurja i priločkih folklornih susreta te večeri u Stambolicu. Naziv koreografije Preloški plesovi i koreografi su Miroslav Vargek i Suzana Lacković, a glazbeni voditelj Damir Mužanić Muža. Oh,
Je pa seveda zanimivo ostati, pa ga pa fante pa iz Međimurja, ne? Kaj prišejo z njim. Se pravi, tele črnočanke radi gledajo Međimurce, ja?
Ne, ne, fino sicer, ne, ampak mogoče ni vedeti, da so šle žela. So bile gajste te črnčanke, ne, tam so bile v garderobi masirale, ej, a boš ti plesu z nami, ne, pa so rekli, da me bojo zmasirale, kjerkoli me boli, ne. A zakaj zdaj s tukaj masiranju govorim? Ja, zato, ker je zdaj na vrsti ena maserka. Kaj maserka, kaj pa delala? Ja, plesalko. Kako maserka pa plesala, ja, takle mama? Ne, orientalska poslastica. Orientalski plesi in Nina Fučko. Nač nijem napisan za njo, tako da bom pač malo reklame naredil. Punca masira, če vas kje boli, povejte ji, zmenite se za termin, pocukite jo za rokav, po prireditvi pa rečte, jaz bi se zmenil. Vse je poceni, ni drago, pa ful dobro masira. No in sedaj Nina Fučko, izvolite. Ja, društvo, ja, kulo!
Tolo bo zdaj na vrsti iz Kopra. Folklorna sekcija je tista sekcija v društvu, ki je začela z delovanjem že ob sami ustanovitvi. Konec novembra 2007. Vse od takrat so folklorniki različnih starostnih skupin razdeljeni v tri skupine. Imamo otroško, akademsko in veteransko. In danes se nam bodo predstavili s koreografijo Maro Resavkinjo, pesmi in plesi iz Gornje Resave, iz severovzhodne Srbije. Koreografinja je Vesna Bajić Stojiljković. A je na glavske.
Srbije. I sestre Srpkinje, naravno. Okay. Odlično, znači, tole te ne dvigne, pa te neče ne dvigne, jaz moram reči. Tako je energijo, da vidim, to ne moreš, ne, če se zjutraj težko vstanete. Naučil bo službo. Ne, tako je pa kakšna kava. Kolo, mater, kolo. Zdaj pa še folklorna sekcija, želi Folklorna sekcija Železničarsko-kulturno-umetniškega društva Tine Rožanc. Deluje že dobrih 66 let. Njeno delovanje je skrb za ohranjanje in širjenje kulture plesov, pesmi, glasbe in oblačenja naših prednikov. Sekcija ima tri skupine, otroško, mladinsko in veteransko. Danes se bomo predstavila veteranska skupina. Pred dvema letoma je praznovala 20-letnico delovanja in ga obeležila s samostojnim celovečernim koncertom v Domu kulture Španski borci v Ljubljani. Njihov program obsega plese pretežnega dela Slovenije, posebno skrb pa posvečajo tudi kostumom. S svojim orkestrom redno nastopajo, tako da imajo že za seboj že 450 nastopov, tako doma kot v tujini. Odrska postavitev in glasbena prireditva je od dr. Bruna Ravnikarja. Plesi so iz Roža v Avstriji. Tam se plešajo na porokah in cerkvenih slavjih. Začne se znanim Štajrišem, ki je ponavadi uvodni ples na poroki. Najprej pleše starešina z nevesto, nato pa s njima še ostali svatje. Drugi del plesa, osmica, je ostanek nekdaj obveznega prekrižanja plesišča, kar naj bi mladi par obvarovalo pred zlimi silami. Se pravi, križi. Križi. Tako je. In sledijo veverica, valčko korak, ki spominja na varianto kamarskega plesa, rakova polka, pastirica, tramplan in špacir. Omenjeni koroški plesi so na začetku počasni in resno. Osnovno se njegov ritem pospešuje, tako kot vse na podeželskih svatbah in kot pri koru. Oh.
folku.
ampak se ne smi. Oni imajo samo hladnokrvno orožje, sviže na brusene srpe. Pa mladost in norost, to je nevarna kombinacija. Tako da jaz se iz njih kumkec. Ne povedal po pravici, kaj bo po resnici. A ne? Da so poročali sosednjih držav, da so čutili močne potresne sunke, da je bil epicenter v Črnuča. A ne? In pa da so to dobro atestirali na škode, svaka čast. Prestal je. In vi ste tudi prestali. Ampak ste pa noben sigurno ne smisli, da le rečno kar odvorali. Ja se s tem ne da. Ok, da pa ne bom jaz preveč klevetov, zdaj tukaj pa predajam besedo še očiju, pardon, predsedniku Medžimurskega folklornega društva Ljubljane, gospodu Ivanu Sarju, da bo on povedal še za nekaj par zaključnih besed. Izvolite. Te. Ne bi rad bil predlog. Jaz bi se zahvalil vsem donatorjem, ki so nam omogočili to prekrasno prireditev. Mislim, da ste vsi skupaj uživali. Mi smo malo manj, ker danes je bil dosti vroč dan, ne, tako da smo dali sicer vse od sebe, ne, to se nam malo pozna. Ampak smo vseeno po svojih zmožnosti, kako stare skupine, tako naše mlade skupine, ki so pokazali našim otrokom tukaj Međimurcom, ki živimo tukaj, kako bi morali naše otroke v bistvu naučiti, da ohranjajo svojo kulturo. Zato sem pa povabil mlade, ne pa stare. Jaz bi se vsem gledalcem tudi zahvalil, da ste bili potrpežljivi z nami, da ste nas spremljali in bi povabil vse v avlo na en majhen pregrizek, pa malo pijačice, ki se bo prilegla zdaj po tej vročini. Vsi nastupajoči, pa vidi gosti, pa v gasilskom domu malo pripravljeno večerjo, da se malo podprete, da bote lažje dopotovali domov. Najlepša hvala za pozornost in še enkrat bi se zahvalil v naši sredini tudi Bruno Toravnikarju, ki je siva eminenca, ki je napisal Lešteto koreografi, ki je izdal knjigo za kinetografijo in bi se mu zahvalil, da si je vzel čas in da je pogledal naše skupine, naše materne prizadevanja. Mi smo mlado društvo kot Međimursko, še mlajše pa Črnučan, katerega smo tudi mi Međimursi malo podprli, da malo požgemo te Črnučane, naj se tudi oni učlanijo. Mladi sjajni se kalijo v osnovni šoli, mislim pa, da bi stari morali malo več delati na temo, da tudi Črnuče oživijo. Še enkrat hvala vsem in prosim na prekrižek. Se spomnili, da vrnem malo darilo, ne, ja se zahvaljujem, pa še enkrat vas tudi vabim da se priključite večerje. Pozdravim pa še glavnog nagrivca iz Samoborja, to je Ivica Pogrmilović, Ivančica, se izvinjam, Ivančica Pogrmilović koja je vođa i sa kojom već eno par godina dogovaram ovaj susret i još jedan put bi se zahvalio na ovim prekrasnim dvijem koreografijama koje su izvele i čestitke. Evo jedan motiv iz Samobora. Slikam sa socom od kave, znači ono što ostaje od kave, malo se talo kome posuši i posle se nanosi na papir. To je malo kontre na onu našu rastavu, ja to sam zaboravio, tamo u auli je ena rastava slik naših amaterskih slikar, pa si spotoma še tisto ogledajte pa odpišite svoje otise, kako od rastave slik, tako tudi od naših nastopov. Hvala lepa Ivančici. Samoborsko srčeco. A isto tako za našega predsjednika četvrti skupnosti ćemo ja ostaviti snimke, CD-e sa muzikom koju evo vidim drži Ivančica u rukama da može... To je u muzikom. Ovo što sam pripremila
To je za profesora Ravnikara i ja sam bila njegova učenica davno na školi folklora i drago mi je da ga vidim, evo i koristim priliku da mu ovo. Bruno, evo ja mislim da iz prve ruke ću dobiti ove dvije dva CD-a, pa... Hvala. Hvala lijepo, evo sad ćete Ivančicu učiti. Ja bih se svima zahvalio i još jedan put vas pozivam tamo. Mislim da nismo bili predugački. Hvala. Eto, se nikuda ne poštio, kao! Ja